Živijo, evo, dan smo pa na jubu, poseben dan. Prvič se naša miza, futbal miza, uspenja tako visoko z Viličarjem. Zdaj pridemo sam še mi gor med tekmo, pa se bo ta hiška vrtela. Tako da ne bo tako enostavno, kot izgleda. Jaz bi si celo upam reči, da bo to najtežja tekma do zdaj. Bravo, bravo. Ok, fanta sta se dokazala, ne, v zapesju sta močna, ne. Zdaj se boste pa dokazali še v ta pravem nogometu. Rada bi se zahvalila mami, očetu, sestri, sodelavcem, Radio 1, Jubu, vsem. Ekola, mi smo tukaj vsi zmagovalci, vsi smo dobili pokale, kot lahko vidite. Ugotovili smo, da enim gre bolj ročni nogomet, drugim gre bolj ta prav nogomet, ne? Ampak mi smo vsi zmagovalci in pičimo dalje. Prijave še vedno sprejemam. www.radio1.si Jupol Trend, svetovno prvenstvo Slovenije v futsbalu na Radio 1. Kako dobarvite ga in trendi doma? Z novimi otenki notranje zidne barve Jupol Trend, ki jih narekujejo modne smernice. Jup.si